Pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Danes se bo iztekel rok za medijacijo med vlado ter sindikatom zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides, ki stavka že od 15. januarja. Nobena stran poteka medijacije doslej ni komentirala, ker sta tako želeli zbuditi zaupanje, ki je izpuhtelo predvsem zaradi enostranskih potez vlade. Kot je po današnji seji vlade sporočil podpredsednik Matej Arčon, vlada soglaša s podaljšanjem postopka medijacije za teden dni. Pa bo to dovolj? Več pa v izjavah. Mi si želimo, da bi bilo dovolj. Pomembno je, da pogajanja se nadaljujejo, da je volja in želja z obeh strani, da se skozi medijacijo doseže tudi dogovor. Pričakujemo pa seveda tudi odločitev Fidesa, da tudi oni soglašajo, da z medijacijo se nadaljuje. Da je naša namera, da se medijacija podaljša, dobra volja z naše strani in kot rečeno, upam, da tudi s strani Fidesa, da se medijacija podaljša. To pomeni, da kažemo voljo in željo, da pridemo do skupnega dogovora. Če do danes ne bi izkazovali te volje in želje, ne bi podaljševali roka za medijacijo. Koalicija se bo na daljnih izzivih v luči menjave vodstva socialnih demokratov pogovorila po kongresu SD. Zatem bo več znanega tudi o sestavi ministerske ekipe. Po besedah vršilca dožnosti generalnega sekretarja socialnih demokratov Matevža Frangeža je prav vsako politično vprašanje mina, ki lahko eksplodira. Sicer pa naj bi Golob še naprej ustrajal pri zahtevi začetka mandata, da morajo vsi prvaki strank zasesti mesto tudi v vladi. Ker se dosedanja predsednica Tanja Fajon za položaj ne bo več potegovala, ostaja odprto vprašanje njene nadaljne politične kariere na zunanjem ministrstvu. Za položaj predsednika se bodo na 15. kongresu 13. aprila letos potegovali Jani Prednik, vodja poslancev v državnem zboru, ajdovski župan Tadej Beočan in trenutni europoslanec Milan Brglez. Vsi trije pa so doslej v primeru izvolitve že zanikali možnost menjav v obstoječi ministerski ekipi iz kvote SD. V Gibanju Svoboda največji koalicijski stranki očitno vse le ni v najlepšem redu. Tokrat škriplje zaradi pomankanja kandidatov za letošnje evropske volitve. Soglasje k kandidaturi naj bi doslej podali Tamara Vonta, Uroš Brežan, dosedanja evropska poslanka Irena Joveva, Matej Grah, Maša Kocipar in Aleksandar Merlo, kar tri mesta pa ostajajo še nezasedena. Nazadnje je soglasje k kandidaturi umaknil aktualni evroposlanec Klemen Grošelj. Neuradno naj bi ga zmotilo dejstvo, da ga je stranka uvrstila na 8. mesto kandidatne liste, z katerega bi se po mnenju političnih analitikov le stežka spet prebil v Bruselj. Golob je košarico moral požreti tudi od nesojene kandidatke za predsednico republike Marte Kos. Spomnimo, da so se Kosovi prav v Gibanju Svoboda med kampanjo zelo na hitro odpovedali, ker naj ne bi dosegala visokih rejtingov za izvolitev. Kako obupanje Golob potrjuje tudi dejstvo, da je mesto slovenskega komisarja v prihodnji sestavi Evropske komisije ponujal prav Marti Kos. Kobilarni Lipica se obeta nov zakon, s katerim bosta skrb za naravno in kulturno dediščino ter turistična dejavnost spet združeni v enotni gospodarski družbi, pri kateri bi bila kakovost na prvem mestu. A poznavalci opozarjajo, da to za razvoj ne bo dovolj. Za zaustavitev zatona Kobilarne Lipice bodo potrebni še strokovni kadri in stabilno vodenje. Poglejmo izjavo. V bistvu s tem zakonom, izvem da okrat besedo Matevžu, ustvarjamo pogoje za nadaljni razvoj Kobilarne Lipica in želimo, da ta Kobilarna Lipica res postane največji ponos naše Slovenije. Lipicanec, konj, skrb za tradicijo, skrb za rejo, skrb za konjeništvo, še posebej za klasično šolo jahanja v mislih, pa tudi skrb za vse druge kulturne in naravne vrednote, ki so v Lipici v obilju na voljo, je jedro tega zakona. Kaj so bila izhodišča? Izboljšanje modela, ki bo omogočil nadaljnje vlaganje v Kobilarno Lipico, z integracijo načel korporativnega upravljanja organizacije za ekonomsko sodelovanje in razvoj. Enovitost organiziranja, to je bilo enotno pričakovanje, tako zaposlenih kot civilnih iniciativ. Cilji samega zakona, torej izboljšanje upravljanja z omogočitvijo nadaljnjih vlaganj Republike Slovenije v njeno premoženje, spostaviti razvojno ravnotežje med skrbjo in trženjem kulturnih in naravnih vrednot na eni strani in na drugi strani seveda tudi trženja teh vrednot.
okrepiti vključenost in transparentnost upravljanja in strokovnega dela, organiziranost skupščina družbe ostaje Vlade Republike Slovenije kot doslej za 6-članskim nadzornim svetom, ki je sestavljen po ključu 3 predstavnikov ustanovitelja, torej Republike Slovenije, 1 predstavnik lokalne skupnosti, ki ga imenuje občina Sežana, in 2 predstavnika zaposlenih. Seveda zelo pomembna bila tudi sprememba 50. člena zakona oziroma tega predloga, kjer je zdaj ponoven predstavnika v nadzornem odboru imenuje lokalna skupnost sama, ne rabimo več nobenih soglasij. Zato ta zakon seveda pozdravljamo in smo veseli, da do tega prišlo, predvsem pa smo veseli, da gre spet v neko enotno oziroma enovito upravljanje, ker Lipica je celota in kot celota mora delovati. Energetski velikan Shell s sedežem v Londonu je odločen v Sloveniji, kjer bo imel po lanskem prevzemu bencinskih servisov Mola in OMV okoli 12% tržni delež ostati dolgoročno in si prizadeva pridobiti dodatne lokacije, predvsem v osrednji Sloveniji. Na servisih zaenkrat še ne bo elektropolnilnic, jih pa načrtujejo v prihodnosti. Mednarodna energetska družba Shell je pristala na lestvici najbolj cenjenih blagovnih znamk, v letošnjem letu pa se je zavihtela na visoko 23. mesto med energetskimi družbami na svetu. Med številne dejavnosti skupine Shell sodi proizvodnja nafte in plina, rafiniranje in trgovanje z gorivi, v zadnjem času pa je vedno bolj aktualen razvoj alternativnih virov energije, tehnologij in inovacij. Mednarodna energetska družba je prisotna v več kot 80 državah po svetu, kamor sodi tudi Slovenija. Od 39 servisov, ki jih je lani kupil od madžarskega Mola in avstrijskega OMV-ja, jih 36 že deluje. Razen 3, katere odpiramo do 11. aprila. Se pravi, z 11. aprilom končujemo ta projekt, se pravi, 11. aprila bo vseh 47 črpalk v uporabi. Naši cilji pa so seveda potem mrežo še dodatno razširiti. Shell po lanskem prevzemu bencinskih servisov Mola in OMV-ja računa na okoli 12% tržni delež in si prizadeva za dodatne lokacije v osrednji Sloveniji. Gre za prevzem 38 črpalk, razlika do tistih je pa novo zgrajeno v Žalcu plus bencinski servisi, katere smo že predhodno imeli in ki so namenjeni izključno tovornim vozilom in kjer prodajamo izključno dizelsko gorivo. V Sloveniji je prisoten že 30 let, a po besedah prvega moža družbe širši javnosti bolj malo poznan, saj je bila ponudba prvotno orientirana na tovorni program. Osredotočajo se tudi na dodatno gostinsko ponudbo. Na večini teh bencinskih servisov je ta ponudba že prisotna, na nekaterih žal tehnično še ni mogoče, ampak kot sem dejal, bomo pristopili tudi k obnovi teh bencinskih servisov in v prihodnje je naš cilj ponuditi to ponudbo na vseh. V Sloveniji je že okoli 50 Shellovih bencinskih servisov. V njihovi ponudbi po svetu dnevno uživa 33 milijonov voznikov na okoli 47 tisoč lokacijah. Naša vizija je imeti mrežo črpalk, ki bodo enakomerno razporejene po celi Sloveniji. Kot sem dejal, v samem prevzemu nismo mogli dovolj vplivati na to, katere črpalke bodo v naši mreži. V nadaljne pa se bomo seveda fokusirali sedaj na tista območja, kjer Shell danes še ni prisoten. To so pa območje Ljubljane, Gorenjske in tudi Dolenjske. Sicer pa se je prvo gorivo pod znamko Shell na trgu pojavilo že leta 1907, vedno nove inovacije pa so pripeljale do superletalskega goriva, ki so ga leta 1919 uporabili za gorivo enega prvih letal, ki je preletelo Atlantski ocean. Naša želja bi bila dodatno razširiti mrežo in jo imeti v taki obliki, kot smo si jo zaželeli nekje do leta 2030. Slovenija je za Shell postala zanimiva leta 2004 z vstopom v Evropsko unijo. Več strokovnjakov z področja sladkorne bolezni in ekonomija je s pomočjo obveznega zdravstvenega zavarovanja iz baze podatkov sestavilo članek izdatkov povezanih s to boleznijo. Ugotovili so, da povprečni letni izdatki znašajo 174 milijonov evrov, večino leteh pa predstavljajo zapleti. Velik strošek znašajo tudi zdravila, saj nekateri pacijenti hkrati prejemajo do 6 terapij, zato strokovnjaki poudarjajo pomen zdravega življenjskega sloga in dobre izobraženosti. Poroča Linda Mozetič.
Sladkorna bolezen je bolezen z naraščajočim trendom. Vsako leto tako v Sloveniji kot tudi drugod po svetu za njo zboli vse več ljudi. Poznamo več oblik te bolezni, najpogostejša je tipa 2, za katero trpi 84% ljudi, nato sledi tipa 1 s 6% obolelih in še nosečnostna ter sekundarna sladkorna bolezen. Gre za bolezen, ki jo spremljajo številni zapleti, tako akutni zapleti, se pravi padec krvnega sladkorja, ki ga imenujemo hipoglikemija ali nenadno povečanje krvnega sladkorja. Za bolnika so kasni zapleti, ki se pojavljajo na mikrocirkulaciji, na očeh, ledvicah in nožnih živcih še bolj pomembni. Poleg tega pa tukaj govorimo potem tudi o prizadetosti večjih arterij, predvsem so tudi prizadete noge in lahko pride do diabetičnega stopala, do ran na stopalu, tudi do posledičnih amputacij. To pa so le nekateri od kopice možnih zapletov sladkorne bolezni. Strokovnjaki poudarjajo, da so redni pregledi in zgodnje odkrivanje bolezni ključnega pomena za bolnika in nadaljno postopanje. Financiramo približno 40 programov diabetičnih ambulant v Sloveniji in rečemo en indikator, ali to sledimo dobro ali ne, je tako imenovan glikiran hemoglobin, se pravi 3-mesečno stanje, ki kaže na to, kako pacient obvladuje sladkorno bolezen. In teh preiskav je bilo lansko leto narejeno 144 tisoč, približno toliko, kakor je diabetikov. Da bi bila orientacija bolezni lažja tako za zdravnike kot tudi laike, sta diabetologinja Janša in ekonomistka Petra Došenovič-Bonča v sodelovanju pripravili članek za lažji pregled na statistiko bolezni. Članek v bistvu analizira samo neposredne izdatke za zdravljenje sladkorne bolezni. Se pravi izdatke, ki jih imamo, ko pacienti seveda stopijo v stik z zdravstvenim sistemom. Zajeli smo izdatke za samo obvladovanje osnovne bolezni in pa vse zaplete, ki so seveda s sladkorno boleznjo povezani. Analize so pokazale, da izdatki na letni ravni v povprečju znašajo 174 milijonov evrov. Do tega izračuna pa so prišli s pomočjo uporabe podatkov sistema obveznega zdravstvenega zavarovanja in enega plačnika. Tako da pravzaprav ne gre za neko raziskavo na vzorcu, gre za raziskavo na populacijskih nacionalnih podatkih. In če imaš tako podrobne podatke na ravni posameznega pacienta, lahko seveda zauzameš vse njegove stike z zdravstvenim sistemom. Pokazala pa je tudi, da izdatek na zdravila znaša 24%, kar je znatno več kot v predhodnih letih, zato vodja oddelka za zdravila Juri First upozarja na škodljivost uporabe več vzporednih terapij. Tukaj diabetologe opozarjam, sem jih že natančno predstavil podatke, da imamo v Sloveniji kar velik delež bolnikov, ki imajo recimo temu diabetološko polifarmakoterapijo, torej imajo 3, 4, 5, 6 zdravil za sladkorno bolezen, sporedno jih jemljajo naenkrat, kar je dejansko pri prevelikem številu že strokovno škodljivo. Zaradi velikega stroška sladkorne bolezni na slovensko zdravstvo strokovnjaki soglasno poudarjajo pomembnost opolnomočnega pacienta. To pa je pacient, ki zna primerno predvideti situacijo in z njo povezano nihanje krvnega sladkorja, ter s tem pravilno odreagirati brez zdravniške pomoči. Prenosne naprave za ultrazvok, polisomnograf, posteljica za novorojenčke in druga oprema je ob letošnjem praznovanju 70. obletnice ustanovitve podjetja Krka podarilo vsem pediatričnim oddelkom v Sloveniji. Predstavniki zdravstvenih ustanov so ob tem izrazili ogromno zadovoljstvo nad novo opremo, ki jim bo pomagala zagotavljati boljše zdravljenje, kot tudi samo bivanje med hospitalizacijo naših najmlajših. Slovenski pediatrični oddelki obeh kliničnih centrov in splošnih bolnišnic se lahko pohvalijo z novo moderno opremo, ki jim jo je doniralo farmacevtsko podjetje Krka. No, letos, ko Krka bili že 70 let, smo to donacijo povezali s 170-letnico in odločitev je bila, da vsem 12. pediatričnim oddelkom slovenskih bolnišnic in tudi obeh univerzitetnih kliničnih centrov Ljubljana in Maribora pomagamo pri nakupu opreme, ki jo najbolj potrebujemo.
Namen donacije seveda se upada tako z aprilsko obletnico podjetja, kot tudi svetovnim dnevom zdravja, ki ga obeležujemo 7. aprila. Krka redno donira v slovensko zdravstvo, a čemu tokrat specifična izbira pediatričnega področja? Mladi so naša prihodnost, no, mi, naše donacije lahko rečem, da so povezane pravzaprav z vsem področjem medicine, ampak vsa leta smo pa nekako posebej skrbeli tudi za mlade, tako da smo tudi v preteklosti slovenskim porodnišnicam donirali bom rekla, najbolj potrebno opremo od najbolj sodobnih inkubatorjev do različnih posteljic, no letos smo rekli, naj bo to za otroke, za naše prihodne rodove. Krka je s posamičnimi institucijami vzpostavila dialog in skupaj z njimi sestavila spisek potreb. Splošna bolnišnica Murska Sobota je na primer dobila prenosne naprave za ultrazvok, celska polisomnograf za določanje motenj spanja otrok. Medtem ko je Ljubljanski klinični center bogatejši za grelno reanimacijsko posteljico za novorojenčke. Ki pomeni? Veliko pridobitev tehnološko dovršene medicinske opreme, ki poleg dobrega strokovnega delovanja pripomore k boljšemu izidu zdravljenja bolnih novorojenčkov. Ta posebna posteljica namreč otročku zagotavlja nevtralno toplotno okolje in primerne pogoje za dihanje ter predihavanje. Na mariborskem UKC pa so končno prišli do novih posteljic, na katere so čakali že kar nekaj časa. Za postelj je nikoli ni ta pravi čas, bi tak rekla, zato ker je ostalih prioritet toliko veliko, da potem postelje nekako vedno stajajo na zadnjem mestu. Zdaj, če se da na tehnico ali bomo kupili nov ultrazvok ali bomo kupili posteljce, se vedno odločimo za ultrazvok. Ne? Ker seveda ni prav, tako kot sem rekla, tako kot oprema, ki je seveda vezana na tehnološki napredek v medicini, ki je ogromen, ne? Je zelo pomembno, predvsem za otroke tudi kako kvalitetno je bivanje. Če ob tem upoštevamo še dejstvo, da je sistem javnih naročil na slovenskem izredno dolg, zapleten in zaradi pogostih zastojev tudi pogosto zelo drag proces, so podobne donacije kot teh 28 posteljic še kako dobrodošle. Zdaj seveda vsaka donacija, ki jo dobi ena inštitucija, tudi če je tako velika kot je Univerzitetni klinični center Maribor, pride prav. Oziroma jo z veseljem sprejmemo. V duhu zagotavljanja boljših bivalnih pogojev pri UKC Maribor načrtujejo tudi nadgradnjo postelj za starejše, seveda pa se pojavlja tudi prostorsko vprašanje. Boljša kvaliteta bivanja seveda ne sestavljajo samo posteljice, sestavlja jih tudi prostor, ne, ki je seveda v tem času ne zadošča več kvalitetnemu prostoru. Zato je cilj, eden od ciljev tudi ta, da bi otroci dobili boljše bivalne prostore. Zaenkrat to rešujejo smiselno relokacijo določenih bolnikov v temu primerne prostore, a še vedno si želijo, da bi vse skupaj združili pod eno streho, kjer bodo, če ne celo potrebna, vsekakor zelo dobrodošla kakršnakoli donirana sredstva, pomen katerih izpostavljajo v vseh zdravstvenih ustanovah. Zagotovo nam prav pridejo, zaradi tega, ker vemo, da bo naše delovanje bolje in izidi zdravljenja bojo boljši in prav tako na ta način vsi skupaj delujemo za dobrobit naše najranljivejše slovenske populacije. Četudi je slovensko zdravstvo pogosto pod udarom, se še vedno lahko pohvalimo z enimi od najboljših neonatalnih in pediatričnih pogojev v Evropi, kar ob razumevanju in podpori različnih deležnikov sigurno lahko vzbuja upanje za prihodnost. Spletni portal Necenzurirano je na podlagi odločitve upravnega sodišča od Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana naposled pridobil poimenski seznam najbolje plačanih za december leta 2020, ko smo bili na vrhuncu drugega vala epidemije COVID-19. Plače z dodatki segajo tudi preko 20 tisočakov, najvišje izplačeni znesek pa je znašel kar 27.482 evra bruto. Portal je poimenski seznam plač od Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana neuspešno poskušal pridobiti že v začetku leta 2021. Na to so se obrnili na urad informacijskega pooblaščenca, ki je aprila 2021 ugodil njihovi zahtevi. UKC Ljubljana pa je odločbo urada izpodbijal s tožbo, saj so menili, da bi bili njihovi zaposleni deležni negativnih odzivov okolice glede višine plače. Med 10 najbolje plačanimi v decembru 2020 je 6 zdravnikov iz infekcijske klinike ter po 2 iz interne in kirurške. A seznam je dokaz, da je prav, da so tisti, ki so bili v prvih bojnih vrstah v času pandemije, tudi ustrezno nagrajeni. Poleg tega pa so izplačila bila nižja od nagrad, ki so bile izplačene trenutnemu predsedniku vlade Robertu Golobu, ko je bil zaposlen na Geniju.
Primankljaj v državnem proračunu narašča. Državni proračun je namreč v prvih treh mesecih letos po predhodnih podatkih zabeležil 379 milijonov evrov primankljaja, brez upoštevanja neposrednega učinka interventnih ukrepov pa bi znašal 278 milijonov evrov. V obeh primerjavah je bil primankljaj večji kot v enakem obdobju lani, je danes objavil Fiskalni svet. Skupni prihodki so bili v prvem četrtletju medletno višji za 4%. Rast je bila po navedbah Fiskalnega sveta v prevladujoči meri posledica višjih prihodkov od dohodnine, medtem ko so bili prihodki od evropskih sredstev medletno občutno nižji. Skupni odhodki so bili medletno višji za 5,3%. Podatki o visokem primankljaju so skrb zbujajoči in kažejo, da Golobova vlada denar porablja nesorazmerno, predvsem za nagrajevanje tistih, ki so jim omogočili vladanje. Čeprav elektriko danes uporabljamo tako za razsvetljavo kot tudi za ogrevanje, je bilo stanje v Sloveniji še pred manj kot 150 leti precej drugačno. Na področju elektrifikacije države je imel pomembno vlogo mariborski podjetnik, ki je leta 1883 parnemu stroju dodal dinamo in električno napeljavo z žarnicami na žarilno nitko. Ob obletnici prve električne luči v Mariboru so udeleženci obeležitve zato spregovorili tudi o prihodnosti energentov. Prispevek je pripravila Mateja Hrenič. Od prižiga prve električne luči v Mariboru, do katerega je prišlo po zaslugi podjetnika Karla Šerbauma, mineva že 141 let. Gre za pomembno obletnico, saj dogodek predstavlja začetek elektrifikacije v Sloveniji. Maribor se je od leta 1883 precej spremenil. Po besedah župana Saše Arsenoviča je žarnic javne razsvetljave v mestu danes okoli 15 tisoč. Od tega ena tretjina že zamenjena, bila sukcesivno in sedaj prav danes smo rešili še nadaljnjih 660 žarnic in upam, da jih bomo letos rešili še približno 3 tisoč, kar pomeni, da bi do konca leta 24 na polovici že bili na led razsvetljavi. Te spremembe niso pomembne le z okoljskega vidika, temveč tudi z vidika manjše porabe energije in posledično nižjih stroškov. Približno, glede na cene žarnic, ki sedaj dosegamo, bo vračilna doba te investicije med 3 in 4 leta. Tako da upam, da bomo mogoče v nekem rebalansu našli še denar, odvisno od prilivov, da bi tu naredili še en korak naprej in v tem letu dodatna sredstva zagotovili za zamenjavo še preostalih žarnic. Dejstvo, da je bila električna žarnica, ki je pred 141 leti zažarela v središču Maribora prva v tem delu Evrope, mestnim oblastem danes daje navdih pri iskanju inovativnih rešitev na področju energetike. To, kar počnemo sedaj, je diverzifikacija energentov, se pravi plina vedno manj, ki nam trenutno služi za ogrevanje našega vroče voda, torej približno tretjina prebivalcev je priključena na energetiko Maribor. Tukaj moramo najti druge vire, ki bodo bolj samozadostni in neodvisni od vojn po svetu. Eden najpomembnejših virov okolju prijazne energije je sončna svetloba, zato želijo v mestni občini Maribor več pozornosti posvetiti fotovoltaiki. Menijo namreč, da bi ta pomagala tudi pri saniranju degradiranih območij, kot so tista na Pobrežju in v Dogoša. Potem pa je seveda naslednji izziv, kako v javnem potniškem prometu čim več biti z električnimi avtobusi, ki ne povzročajo hrupa in imajo nižji ogljični odtis. Direktor energetike Maribor Jože Hebar ob tem ocenjuje, da bo v predhodnem obdobju med iskanjem novih okolju prijaznih rešitev pomembna tudi jedrska energija. Če ne gre nič narobe, absolutno rešitev z najmanj emisijami. Tako kot je tudi uporaba plina, bistveno manj emisij, kot pa recimo danes rešitev, recimo kotli na lesno biomaso, še vedno na vkljub vse filtraciji imajo neke minimalne emisije, recimo delcev PM10. Tako da, kar se tega tiče, je plin bolj čist. Tudi cene so se normalizirale in tudi mi čakamo na to, da se bo plin ozelenil. Predvideva namreč, da bo v plinovodnem omrežju v prihodnosti poleg običajnega plina tudi biometan, ter da bodo lahko kasneje tej mešanici dodali še zeleni vodik. Ob tem je izpostavil trenutne načrte glede prihodnosti plina v Nemčiji, kjer bodo plinske elektrarne, ki bodo zgrajene, zmožne delovati tudi na mešanico metana in vodika. Ste se kdaj vprašali, koliko odpadkov odvržemo na leto in kje ti končajo? Vsak prebivalec Slovenije v povprečju na leto ustvari okoli pol tone komunalnih odpadkov in količine se zaenkrat ne zmanjšujejo.
Ob svetovnem dnevu voda, ki smo ga obeležili 22. marca, so se začele spomladanske čistilne akcije. Med drugim aktivnosti potekajo tudi v Mariboru. Štajerska prestolnica že 6. leto zapored v okviru projekta Izboljšajmo Maribor organizira različne aktivnosti in veliko čistilno akcijo v sklopu projekta Moji odpadki, moja skrb. Ines Kumalič. V mestni občini Maribor so tedni začeli letošnjo že 6. veliko čistilno akcijo Moji odpadki, moja skrb, ki bo svoj vrhunec dosegla sobotnim urejanjem na območju Stražunskega gozda in Mariborskega jezera. Akciji so se priključili občinski veljaki z županom Sašo Arsenovičem na čelu in direktori mestnih javnih podjetij. Akcija, ki se bo odvijala po vseh mestnih četrtih in krajevnih skupnostih, v krajevnih skupnostih in v mestni četrti Studenci, bo akcija potekala na celotnem območju, medtem ko na ostalih mestnih četrtih bodo akcije potekale na posameznih področjih, ki so še posebej obremenjena z odpadki. Župan je vključevanja in povezovanja občanov pri tovrstnih akcijah vesel, saj so tako lažji vsi napori za načrtovano preobrazbo mesta. Stojimo na prostoru, ki je pravzaprav bil dolgo velika packa tega mesta, kjer se je to še bolj videlo, ko smo uredili nabrežje. Se pravi stari most, ki je bil sedaj po več kot 100 letih prvič čiščen s pomočjo tudi podjetja Kerher, kar se jim zahvaljujem. Ob tem je pozval k temu, da bi vsi imeli odnos do okolja takšen, da mesta v prihodnje sploh ne bi rabili več čistiti na ta način. In da so moje smeti moja skrb, pomeni na primeru pilotnega projekta priljubljenega košarkarskega igrišča Iva Daneva, kjer namenoma ni koša za smeti, ker smo ugotovili, da koša za smeti pravzaprav kličejo smeti in če nekdo gre z fruta bela ali vodo na košarko s polno embalažo, je to isto embalažo prav gotovo lažje odnesti domov prazno. Če bi na tak način počasi začeli živeti vsi, potem ne bi potrebovali takšnih akcij, na katerih nam je vselej nerodno, kako zgleda naš Stražun ali jezero, še dodaja župan. To dvoje bomo zdaj v soboto skupaj očistili. Pozivam vse, da prijete v največjem možnem številu. Lani nas je bilo 500 prostovoljcev, na OFEM-u 1000 in verjamem, da nas bo v soboto vsaj 2000 in bomo pobrali lani 3600 kilogramov, letos upam, da jih bomo vsaj 10 ton in da bo jih potem z leti vedno manj. Sobotna akcija, ki bo potekala od 9. do 13. ure, se bo odvijala na Slovenski dan prostovoljstva. Vse informacije, kje se občani lahko pridružijo organiziranim akcijam, so na voljo na spletni strani mestne občine. Tako da čistili bomo iz struge reke Drave pa tudi po nabrežju in pričakujemo kar večje število udeležencev te akcije. Seveda tu pozivamo občane, da se tudi temu primerno pripravijo na akcijo, da se primerno obujejo, da se bojo prinesijo zaščitne rokavice, mogoče tudi kakšno vrtno orodje. V petek pa se bodo čistilni akciji pridružili tudi nekateri mariborski vrsi, tako zaposleni kot otroci in njihovi starši. Bom rekla, veselo odzvali tej akciji in tako pričakujemo sigurno kakšnih 1000 obiskovalcev, ki bojo pomagali pri čistilni akciji strogega centra mesta Maribora. Večinoma pa bodo čistili zeleno okolico enot vrtca, saj imajo veliko zelenih površin ter tudi odpadkov, ki jih je potrebno pobrati. Danes je izšla nova številka tednika Demokracija, v katerem si lahko preberete številne analitične kolumne. Poudarek je na članku dr. Tomaža Kladnika o 20. obletnici članstva Republike Slovenije v Severnoatlantskem zavezništvu. Prav tako pa si lahko preberete tudi intervjuja s poslancem in kandidatom Slovenske demokratske stranke za poslanca Evropskega parlamenta Brankom Grimsom ter podpredsednico Slovenske demokratske mladine Zalo Klopčič. Več pa bo predstavil Metod Berlec. Izšla je nova številka revije Demokracija. V njej pišemo o 20-letnici članstva Republike Slovenije v Severnoatlantskem zavezništvu, njegovem nastanku, razvoju in pomenu za sedanji čas. Kako je ustavni sodnik Klemen Jaklič, na primeru prostitutka, povsem razgalil hinavščino večine zdajšnjih ustavnih sodnikov in kako pošast tako imenovane velike zamenjave lomasti po Veliki Britaniji. V zadnjih letih vodilne oblastne funkcije na britanskem otočju v glavnem zavzemajo ljudje migrantskega izvora. In še vest iz Črne kronike, zakaj Golobova partnerka Tina Gaber toži Pavla Ruparja.
Z demokracijo boste vedeli več. In medtem, ko bodo na severu Evrope imeli slabše vreme z nizkimi temperaturami, bo jutri nad večjim delom Sredozemlja območje visokega zračnega tlaka, k nam pa bo z jugozahodnikom dotekal vse toplejši zrak. Več o vremenu po kratkih oglasih, takrat pa ne zamudite niti prispevka o posebnem japonskem običaju, ki na plano privleče cele množice ljudi, nekateri pridajo celo iz tujine. Jutri bo dokaj sončno, v zahodnih krajih zmerno do pretežno oblačno. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 10, najvišje dnevne v zahodnih krajih od 15 do 19, drugod od 20 do 24 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno, le v zahodni Sloveniji bo nekaj več oblačnosti. Še bo pihal jugozahodni veter, še nekoliko topleje bo. Pozdravljeni svet v novicah. Marca in v začetku aprila ne zacvetijo le tulipani in narcise, cvetovi svetlo-rožnate barve se odprejo tudi na vejah češenj. Še posebej na Japonskem so cvetoče češnje zelo priljubljene. V tem letnem času se veliko ljudi zato odpravi v naravo in v parke, kjer uspevajo nasadi češenj. Nekateri tuji turisti pa glede na predviden datum cvetenja načrtujejo celo svoja potovanja v Tokio in ostala večja japonska mesta. Parki v Tokiju znova privabljajo množice obiskovalcev, saj so v preteklih dneh zacveteli tudi tamkajšnji nasadi češenj. Nad belimi in nežno-rožnatimi cvetovi so navdušeni tako tuji turisti kot tudi domačini. Mnogi se v tem letnem času pogosteje odpravijo na sprehod, da bi v klopeh uživali v svežem zraku in da bi se v parku fotografirali ob drevesih. Cvetenje češenj je nekaj, kar sicer pričakujemo vsako leto, vendar nihče ne ve, ali bomo te cvetove dejansko lahko videli tudi naslednje leto. To, da si bomo cvetenje lahko ogledali prihodnje leto, jemljamo kot nekaj samoumevnega. A kdo ve, kaj se bo zgodilo? Zato si moramo vsako leto vzeti čas, da uživamo v tem cvetju. Cvetenje češenj se je v japonski prestolnici letos začelo 15 dni kasneje kot lani, oziroma 5 dni kasneje od dolgoletnega povprečja. Tako pozno so se cvetovi nazadnje odprli leta 2012, ko so drevesa pričela cveteti 31. marca. Na Japonskem sem bila enkrat poleti in enkrat pozno po zimi. Bil je konec februarja oziroma začetek marca in nekatera drevesa so že cvetela, vendar ne vsa. Zato sva s partnerjem to potovanje načrtovala glede na to, kdaj naj bi cvetenje češenj doseglo svoj vrhunec v Tokiju, Kjotu in Osaki, kamor sva nameravala potovati. Opazovanje cvetenja češenj na Japonskem letos prvič po pandemiji novega koronavirusa poteka brez omejitev. Mislim, da so praznovanja ob cvetenju češenj nekaj odličnega. To sem pričakovala. Všeč so mi sladice z okusom češnjevega cvetja. Festivalov smo se udeležili v vseh treh mestih, ki smo jih obiskali, tako da je potovanje vsekakor izpolnilo naša pričakovanja. Japonska meteorološka služba, ki vsakoletno cvetenje napoveduje že od leta 1955, zaradi doslednosti uporablja le podatke zbrane na podlagi dreves, sorte, Somei Yoshino, za katere so značilni cvetovi nežno-rožnate barve. V skladu s pravili, ki jih je agencija določila za razglasitev sezone cvetenja, se šteje, da drevo cveti, ko se na njegovih vejah odpre 5 ali 6 cvetov. Ko se na drevesu odpre 80% cvetov, pa velja, da je drevo v polnem razcvetu. Prišli smo do konca večernih novic, drage gledalke, spoštovani gledalci, sledijo oddaje Kdo vam laže z Borisom Tomašičem, intervju, v katerem bo Aleksander Rant gostil evropskega poslanca doktorja Milana Zvera in zmeraj aktualna tema dneva, ki jo za vas pripravlja Aleksandra Jug. Veliko je torej razlogov, da še naprej ostanete z nami. Želim vam lep večer.